Ali se vam je kdaj zgodilo, da ste hoteli imeti eno hudo masko za pusta ali pa za Halloween ali pa za 1. aprila, pa enostavno niste vedeli, kako morate operirati z make-upom? No, pa imate zelo specifičen problem, ki ga bomo danes skušali rešiti, oziroma ne bom ga rešil jaz, ampak Katja, ki je maskerka na RTV in pri naši oddaji Osvežilna fronta, in danes mi bo naredila eno ogabno, krvavo, ogromno rano. Tako je. Okay. Katja, začnimo s tem, če nekdo želi za pusta Halloween 1. aprila narediti eno masko, kaj mora narediti, recimo, da bi hotel imeti eno to kvalitetno rano, kot je rekla? Ja, to kvalitetna rana lahko jo narediš iz voska, če si bolj low budget, si jo v osnovo narediš na kožo, ali pa če imaš malo več denarja, greš na on-skin silikon. Osnovo narediš, jo oblikuješ na kožo, pobarvaš približno na svojo kožo, na svoj ten kože, ki jo imaš tam, kjer si to naredil. Potem pa z vizualnimi efekti narediš globine in torej dolince in hribčke. Torej hribčki so svetlejši, tako kot tle vidimo, dolince so temnejše in se s tem igraš. Zdaj, če bi hotel, da ta zadeva postane še bolj resnična, kako bi to naredil? Ja, še bolj resnična dobiš lih s tem leskom umetne krvi. Torej, če imaš dovolj denarja, greš v specializirano trgovino kupiti umetno kri, ki v resnici ni tako nedostopna, kot se sliši, finančno. Če pa nimaš tega, se greš pa malo poigrati, se moraš pa malo bolj potruditi, pa se z glicerinom iz lekarne, ki je tudi cenovno relativno ugoden, mi ga uporabljamo za umeten švic, recimo. Lahko ga pa obarvaš z vodnimi barvami, pa razrečeš z vodo, če potrebuješ, in naredi v bistvu tak efekt kot umetna kri. Zdaj, načeloma za to se uporabljajo vsi ti pripomočki, ki jih imaš ti tukaj, kot profesionalec. Ki jih imam jaz tukaj, ampak se jih da tudi dobiti v Sloveniji, v specializiranih trgovinah. Take voske pa se mogoče celo dobi v času pusta ali pa Halloweena v kakšnih kompletih v drogerijah ali pa takih trgovinah. In isto velja verjetno za te barve. To so kožne... Te so alkoholne barve, te so... Primerne za na kožo. Te so primerne za na kožo, ampak so zelo obstojne, te so bolj za nas profesionalce, ki potrebujemo obstojnost za cel dan. Za Halloween ali pa za 1. april so pa dovolj vodne barve za na kožo ali pa mastne barve za na kožo. Kaj pa, če želimo, da je zadeva še bolj prepričljiva, še bolj krvava, če želimo, da kri šprica iz rane ven? No, to pa je že nadgradnja, zato pa imamo takele zadeve. Tudi to se kupi v lekarnah ali pa specializiranih zdravstvenih trgovinah. Zadevo apliciraš na kožo, najboljše je pritrditi s kakšnim flajštrom, seveda ne tako, da gleda izpod aplikacije. Potem čez jo zakamufliraš in zadevo skriješ nekam, da imaš tako pod rokav spravljen, tle na koncu daš brizgo s krvjo, tako injekcijo s krvjo. In potem začneš spuščati na akcijo, ko hočeš koga res ekstra prestrašiti. Kaj pa recimo takrat, če hočeš nekoga prepričati, da si ga res udaril, pa da mu kri se ven puli? Iz ust, torej. Zato imamo pa posebne kapsule, take jedilne kapsule seveda, ki jih napolniš s posebno umetno krvjo, torej mora biti jedilna. Jih napolniš, mu daš pred akcijo, da jih si ustavi v usta, in on na akcijo, ko potrebuje, to pregrizne. Mora biti pa seveda jedilna kri, zato ker ne moreš dati glih karkoli, tako da je običajno kar prijetnega okusa, kakšna jagoda ali pa češnjica. Mislim, da smo vam dali dovolj informacij, da se lahko že zdaj lotite teh krvavih izdelkov, tudi če ni pust Halloween ali pa 1. april, in nam svoje izdelke pošljete na Facebook ali pa Instagram. Zdaj pa, Katja, bom mi da to dala dole. Kaj, dol? Ne. Ja. To običajno pošljemo na urgenco, da zašijejo, pa se pol po kakšnem tednu ali pa 2 poceli.